Janez, Pozdravljen. si manjkal. Kako si? Jaz tudi. Oba sva manjkala. Si prišel nazaj na neko zanimivo situacijo, povezano z kardinalom Rodetom. Kako jo gledaš z te perspektive odsotnega člana uredništva? Zdaj se je stvar tako do dobra že razumela. Takrat, ko sem videl, se je stvar začela, naslov zgodbe, obstaja nek fant, ki išče svojega očeta. Zgodba o fantu, ki išče svojega očeta in želi priti do konca ali pa na dno, na konec suma ali pa temu, da verjame, da je to kardinal Rode. Zdaj pa ta zgodba že dosti druge dimenzije. Pa pospeške, pa od vode, pa korene, pa kvadratne korene. Ampak kaj je po tvoje, v dveh stavkih jedro zgodbe? Jedro zgodbe je enostavno pravzaprav, oziroma tudi izid zgodbe je relativno zelo enostaven. Saj, če smo razumni ljudje in če smo recimo iz pozicije hiše profesionalni ljudje, potem ne moramo imeti nobenega dvoma v to, da je treba preprosto narediti absolutno neodvisen znanstveni preizkus DNK testa. Govorimo, da to je želja domnevnega sina, ampak jaz mislim, da je vse te histerične obrobja mogoče ukiniti na ta način, da se razve popolnoma čista resnica, pri kateri lahko vsi preverjajo dejstva, vse vpletene strani preverjajo dejstva, pripeljejo svoje strokovnjake, se protokolirajo postopek in ugotovijo, kaj je res in kaj ni res. To se pravi, na vsak način, na ta način Peter S. izve resnico o sebi oziroma o tem, kar sumi, o tem, kar misli, da je. In seveda časopis potem na enak način, kot je zgodbo upeljalo, zgodbo pojasni in zaključi. Javni interes za to obstaja ali ne? Ja, dobro je. Bral sem tvojo polemiko z patrom Petrom Lahom. Je šel kar precej pod pas in precej, oprosti izrazu, na diletantski način se je lotil se je pravzaprav kot ideološki privrženec, podpisoval se je kot komunikolog. O tem ne more biti nobenega dvoma, da pred tem obstaja javni interes. In tudi prebral sem tvoj odgovor na netu in se si praktično odgovoril, ker če imamo tukaj tako rekoč ministra v suvereni državi, suverenih držav sveta, in to je onkraj dvoma, da je javna oseba, pa tudi če ne bi bil na ta način javna oseba, če bi bil v čisto civilno-družbenem smislu javna oseba, o utemeljenosti ali pa o pravici časopisa do tega, da zgodbo seveda na profesionalen način obravnava, ne more biti nikakršnega dvoma. Mislim, še več. Zdelo se mi dokaj nizkotno, da so tudi drugi kolegi, ki pravzaprav to niso, ampak so ideološki bojevniki, obdolžili časopis za to, da govori o nečem, kar se ne bi smelo govoriti, se je vendar celo papež Vojtila, Janez Pavel II, pred toliko leti novinarjem tako rekoč zapovedal, kolikor se to sme zapovedati, oziroma na nek način je izrazil željo, posodite svoj glas tistim, ki so šibki in se ga ne sliši. Kaj pa je dolžnost novinarstva, če ne to, da razčiščuje pozicijo otroka, ki želi razčistiti svoje poreklo nasproti nekomu, ki v bistvu poosebljal vso absolutno duhovno in pa materialno moč. Seveda, če vse skupaj ni nič res, je treba temu primerno zadevo potem tudi okvalificirati, obravnavati in pojasniti tako, da bo praktično v vsakem zakotju Slovenije in sveta jasno, da je kardinal opran kakršnega koli suma. To je popolnoma jasno, to je profesionalna zahteva, o tem ne more biti nobenega dvoma. Ampak hkrati pa ne more biti dvoma, da pri tako močnih indikacijah, pri tako močnih zgodovinskih koincidencah in pa pri stvarih, ki se zlagajo na tak način, da je to treba preprosto razčistiti. Ne more biti dvoma. Se pravi, okoliščine, ki obstajajo, so dovolj močne za to, da je to vprašanje več kot legitimno. V tem sploh ne more biti dvoma. To je, kar se mene tiče, neka taka nenavadna drža
bom pa rekel rimsko-katoliške cerkve, v določenih trenutkih nastopa kot inštitucija, ki ima svojo hierarhijo, ki ima tudi svojo državno formo v obliki svetega sedeža. V določenih okoliščinah želi nastopati zgolj kot civilno-družbena inštitucija, ki pa ima pravico do tega, da posega v javne razprave. S tem, da posega v javne razprave, se jaz seveda strinjam. V tej situaciji pa nastopa kot civilno-družbena inštitucija, ki pravzaprav deluje v polju zasebnega. In ker deluje v polju zasebnega, si iz tega naslova, da deluje v polju zasebnega, nekje kupuje pravico, da pravzaprav delovanja, ravnanja visokih dostojanstvenikov te inštitucije pravzaprav ne bi bila predmet javnih vprašanj. Katoliško cerkev, slovensko zlasti, druge toliko ne pozna, ampak slovensko katoliško cerkev je treba razumeti, da je praktično v tem trenutku na svojem moralnem dnu in to v zgodovinskem pomenu besede. Še nikoli ni stala tako slabo, še nikoli ni bila moralno tako zrušena, stolčena in tako nervozna. To je seveda tranzicijski produkt zadnjih 20 let, pri katerem so dejansko proizvajali, puščali za seboj trupla in proizvajali same nesporazume in po traktorskem principu. Argument moči je bil vedno nad močjo argumenta in tako naprej. In vedno je računala na tihi kapital ljudi, ki je simpatiziral z katoliško cerkvijo skozi komunistični pogrom. In zato obujanje teh komunističnih korenin negativnega odnosa do cerkve ni kakršno naključje. To je edini legitimacijski vir, ki smo ga ljudje sprejeli že praktično z mlekom, z otroštvom. Navsezadnje smo ga izkusili na lastni koži. Jaz osebno sem ga zelo trdo in močno izkusil. Potem so se pa začeli delegitimirati v procesu privatizacije, tranzicije in se dokopali do velikega premoženja, in vsi ti procesi so bili pa praviloma v popolnem nasprotju z evangelskimi pozicijami. Praviloma. In razumeti treba katoliško cerkev, da tega ne more priznati. Hkrati pa dejstva sama v bistvu razkrivajo logiko teh zadev in zdajle 5 pred 12, ko zvonijo že zvonavček pač te logike, je po svoje razumljivo, ne pa upravičljivo, da poskuša uporabljati vse mogoče kvazi argumente, zveze in poznanstva, ne vem kaj vse, zato da bi pač in tudi diskreditacijo, zato da bi se izognila tem učinkom, ki pa so praktično neizogibni. Tega procesa preprosto ni mogoče zaustaviti. Seveda je treba pa razumeti tudi profesionalno pozicijo medijev in časopisov, ki imajo ravno tako svoje poslanstvo in se zato, ker je nekomu nelagodno, pač ne morejo odpovedati svojemu poslanstvu. To je trg dveh poslanstv, če hočeš, oziroma tu gre pač za profesionalno normo, tam gre v bistvu za drugače predstavljeno pač normo kot poslanstvo, ampak na koncu je pa temelj resnice. Zato tudi pravim, v primeru pač tega testa DNK, recimo, če smo zdaj v profesionalni poziciji časopisa, nimamo nobene dolžnosti, potrebe ali pa kakršnihkoli preferenc do tega, da navijamo za izid. Ne, za izid se ne navija. To je preprosto profesionalna zadevščina, ki jo treba narediti znanstveno. Absolutno, neoporečno. Skratka, nismo tista nemška hobotnica, ki je znala napovedati, kako se bo fuzbal končal. Ne, imaš lahko svoje mnenje. Jaz osebno ga celo imam. Ampak ne navijam za nič. Naj se zgodi tisto, kar se ima po znanstvenih postopkih za zgoditi in potem iz tega vam potegne konsekvence. V primeru, da se izkaže, da kardinal Rode ni oče Petra S., potem bi pričakoval od Petra S., da tako kot je v bistvu teze nastavil, da na nek način zadevo sprejme, pojasni, mogoče se deloma celo upraviči za vse neprijetnosti, ki jih je kardinal doživel. V obratnem primeru pa tudi pričakujem, da bo kardinal pač sprejel moško, tako kot se moško dejstvo sprejema, in priznal, in seveda potegnil tudi konsekvence, ampak za časopis v tem primeru pač ne more biti nosilec take ali drugačne krivde. Časopis pač operira z interesom javnosti oziroma dela v interesu javnosti in ta interes javnosti je pravzaprav za
za nek medij temeljno poslanstvo in sveta stvar, ne? Dobro, jaz mislim, da je to za danes to, naslednjič pa nadaljujeva. Ja, v sredo. Z isto temo. V sredo. Mimogrede, si se gledal tam s tistim morskim psom, ki sem komuniciral, kot te ni bilo, nisi gledal? Ti imaš mene za morskega psa. Mislim, jaz sem delfinček. Ja, dobro, mogoče je to reinkarnirana oblika delfina. Nasvidenje.